S lepimi pozdravi vas vabim k poslušanju in k gledanju tega videa. Precej neposlušljiv je tale moj uvod, kaj ne? Zato obstaja vsaj en razlog. In sicer napačna raba predlogov s in z in predlogov k in h. Predlogi so nepregibna besedna vrsta, ki izražajo odnose med besedami v stavku. Ponavadi se o njihovi pravilni rabi vprašamo šele takrat, ko jih je treba zapisati. In zdaj pojezikajmo, kako uporabljamo predloge s, z, k in h. Predlog s postavljamo pred nezveneče nezvočnike, torej pred besede, ki se začnejo s črkami p, f, t, s, š, c, č, k, h. Pred besedami, ki se začnejo z vsemi drugimi črkami, pa stoji predlog z, tudi pred besedami, ki se začno s samoglasniki. Rabo predloga s ali z si najlažje zapomnimo po pravilu izgovorjave. To pomeni, da predlog s ali predlog z izgovorimo skupaj z besedo, ki stoji za tem predlogom. In pravilna izbira je tista, kjer je izgovorjava lažja. Torej, ne z tabo, ampak s tabo. Z cajno boste težko kam šli, lahko pa greste s cajno. S letalom bomo težko leteli, leteli bomo raje z letalom. S okusom je marsikaj narobe, z okusom pa prav nič. Z sinom ni pravilno, pravilno je seveda s sinom. S zavarovanjem ne boste ničesar zavarovali. Z zavarovanjem pa menda da. Če vam slučajno kdaj uide kakšen žnim, pa vedite, da gre za zastarelo obliko, ki se ne uporablja več. Zelo pogosto pa uporabljamo seveda predloga k in h in tudi ta dva znata povzročati preglavice. A tudi za njuno rabo obstaja zelo preprosto pravilo. Predlog h vedno stoji pred besedami, ki se začnejo s črko k ali g. Predlog k pa stoji pred vsemi drugimi besedami. Torej, gremo k kosilu ali k gospodu. Pridemo pa k meni ali k prijatelju. In še to. Nikar ne zamenjujte predloga s ali z s predlogom iz. Iz namreč izraža izhajanje iz notranjosti, s in z pa izražata površinskost. Kaj to pomeni? To pomeni, da kruh je vzela iz košare, ker je bil kruh v košari. Kruh pa je vzela s police, ker je bil kruh na polici. Za konec pa vam želim, da bi se čim večkrat srečali s svojimi ljubimi, s svojimi prijatelji in morda kdaj stopili k kakšni knjižni polici in z nje vzeli dobro knjigo. Lepo se imejte, do naslednjič.